Spoznali smo, kaj so sile, zdaj pa želimo tudi narisati. Sil ne moremo videti, vidimo pa lahko njene učinke. Kot smo govorili prejšnjič, sprememba gibanja ali pa sprememba oblike. Podnazarimo jih z vektorji. Vektor je usmerjena daljica. Narisal bom usmerjeno daljico, ki jo imenujem tudi vektor. Vektor ima smer in velikost. Začetek sile imenujem tudi prijemališče. Včasih je označeno s točko ali s črtico. Konec sile oziroma vrh sile pa je označen s puščico. Sila ima tudi ime, v tem primeru bom dal generično ime FAB, tole pa znak za vektor. Če določim merilo, recimo 1 cm je 1 newton, vektor je v tem primeru dolg 7 cm, kar pomeni, da bi imela sila FAB vrednost 7 newtonov. Sile so vedno v newtonih, ne pa v centimetrih, ampak preko merila lahko določimo velikost sil in jih tudi narišemo. Sile vedno poimenujemo po telesih, iz katerih izvirajo, oziroma po telesih, na katere vplivajo. Naprimer, da potiskam voziček z roko v desno smer, potem lahko narišem silo. Silo narišem tam, kjer se telesi dotikata, roka in pa voziček, in jo poimenujem F, R, V, sila roke na voziček. V drugem primeru imam vazo, ki stoji na mizi. Tukaj lahko narišemo več sil, vendar bom izbral samo eno, in sicer sila mize na vazo, ki deluje na stičišču teles, tam kjer se vaza dotika mize, in sicer miza deluje na opični smeri navzgor na vazo. Sile bi lahko razdelili na dve večji poglavji, in sicer sile na dotik in pa sile na daljavo. Sile na dotik rišemo na dva načina, odvisno kakšno imajo prijemališče. Najprej si poglejmo točkasto prijemališče. Točkasto prijemališče je, kadar deluje sila samo v eni točki. Naprimer, sila vrvice na voziček deluje v eni točki. Sila svinčnika na papir, tam kjer se konica dotika papirja. Naprimer, tudi sila izstrelka na tarčo. Na voziček, ki ga vlečem z vrvico, je vrvica pripeta samo v eni točki, zato sila deluje v tisti točki. Sila vrvice na voziček. Ko vržem pikado proti tarči, se pikado zarine v tarčo in sila pikada na tarčo deluje samo v eni točki. Sile imajo lahko tudi ploskovno oziroma površinsko prijemališče. To je, kadar delujejo na celotni ploski. Naprimer, sila dlani na mizo, sila zvezka na mizo, sila zraka na padalo, sila trenja in ogromno drugih sil. Večina sil ima ploskovno prijemališče. Lahko si predstavljam na primer zvezek, ki stoji na mizi in zvezek svojo celotno spodno ploskvijo pritiska na mizo. To silo bi lahko poimenovali sila ZM, sila zvezka na mizo. Da se izognemo kompliciranemu risanju, bomo skico poenostavili tako, da jo narišemo na dveh dimenzijah. Spravi, vse ploskovne sile bi pravzaprav narisali kot točkaste sile. Zavedamo se, čeprav sila deluje na celotni ploskvi, jo rišemo iz sredine dotikalne ploskve. To so bile sile na dotik, sile na daljavo pa so gravitacijska sila, električna sila in magnetna sila. Vse te sile na daljavo imajo prostorinsko prijemališče, kar pomeni, da sile na daljavo deluje na vsak delček telesa, deluje po celotni prostornini telesa, zato jih rišemo iz težišča telesa. Ena izmed teh sil, ki delujejo na daljavo, je sila teže. Silo teže rišem iz težišča, zato najprej najdem težišče telesa. Pri pravilnih likih je to presečišče diagonal. Za človeka, ki ga bomo večkrat risali, pa vemo, da je težišče približno na popku.